Danes o avtu, ki je bistveno bolj tih kot šef, ki predstavlja to znamko. Pa o Kamiku, Capturju in Berti Benz. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Prepričan sem, da vas najbolj v tej oddaji zanima predvsem Tesla, ki jo že vidite od zadaj. No, in Nikola Tesla, ki se skriva tule v Tehniškem muzeju Slovenije. No, pa smo že tam. Tako kontroverzen, kot je ta avto in ta znamka, predvsem pa njen lastnik, se lahko začnemo že kar pri imenu. Meni ni všeč namreč, da ima ta avto ime po Nikoli Tesli, ki je velik borec za brezplačno elektriko za po celem svetu, kar mu seveda ni uspelo ravno zaradi takih, kot je tale Musk. No, saj Elon Musk je tudi želel, da bi bila Tesla dostopna za vse. Mimogrede, $1000 si vplačal, pa si potem študiral, jo boš dobil čez leto, dve ali pa nikoli, ampak vsi pa so jo na nek način imeli. Ne vsi, nihče je ni imel. Zato pa mi smo prvi v avtomobilnosti, ki avto ne samo testiramo, ampak ga tudi testiramo skupaj z vami. Pa še nekaj, ne? Tako kontroverzen je, da nekatere stvari pa res dela tudi, kot bi jih delal Nikola. Recimo, veliko patentov so dali popolnoma brezplačno na uporabo vsem. Tako da, ko govorimo o Tesli, o kateri bomo tudi danes govorili, govorimo o plusih in minusih. Recimo, minus je ta, da lahko naštimaš žmigavc, da ti dela, kot da nekdo prdi. Ampak več o tem malo kasneje, od tega diamanta zadaj pa k enemu diamantu, ki pa ga bo malo več videti na slovenskih cestah. Veliko več. 1 uro nazaj je bila svetovna premiera novega Golfa. Za Volkswagen prihaja nova doba. Doba, v kateri bo 45 let staro Golfovo vlogo počasi začel prevzemati električni ID.3. A eno so pompozne besede predsednikov uprav, raznih vizionarjev, drugo pa revolucionarne izboljšave, ki resnično spreminjajo naš mobilnostni vsakdan v avtomobilih, kakršen je Golf. Tu je osmica. While working on Golf, we do have previous generations always standing around just to remind us how important the model is and having this feeling of the Golf DNA in the air. The first generation is there all the way up to 7th generation, and we always take a look, how it was done and what was the spirit of these cars. We do use digital technologies, but also we work a lot in clay as well. And for instance, when you see it here, all the surfaces here, they are sculpted, and we do feel and touch the models when we are working on this model. Pri obliki Golfa je seveda bistvenega pomena, da Golf ostane Golf. Že na prvi pogled. We have some elements that are communicating what Golf DNA is. This is a significant C-pillar that is running all the way and then brings a lot of power to the body. Another very important point for us is the shoulder line, the way it runs throughout the whole exterior. In a new Golf, we bring it up, and then what does it do? It stretches the whole car wider, and then it connects from the back all the way to the front, keeping the surfaces very clean, very iconic and timeless. In Golf je stalnica, zato ima pravico na glas povedati, kaj si misli o modernih avtomobilih, o CUV-jih in SUV-jih, medtem ko imajo moderni avtomobili višji nos, ima Golf nižjega. We gave it a little bit more edge. We are bringing all the line work over the edge and to the side, and you have these elements that are helping to make the car look even wider and more present on the road. V notranjosti je Golf povsem digitalen. A preden se začnete pritoževati, kje so gumbi za glasnost in pa za klimo, poglejte to. Mi menimo, da so to spremembe, ki so narejene z glavo. In eno je pripraviti tehnično revolucijo za motor, ki ga bodo kupovali le kupci najdražjih različic. Drugo pa je narediti revolucijo pri motorju za množice. In v Golfovem primeru revolucijo pomeni 1,0 trivaljni bencinski turbomotor. Gre za povsem novi motor, pri katerem je, kot pravijo, prenesena samo oznaka. Še posebej pa zanimiv pa je v verziji E-TSI, ki je v primerjavi s prejšnjim motorjem vsaj za 10% bolj varčen, a bistvenega pomena pa je, da je bolj udoben. Udobje mu zagotavlja tale baterija, ki je nameščena pod sovoznikov sedež. Po zaslugi 48-voltne tehnologije avtomobil med vožnjo precej bolj rekuperira. In ta dodatna energija, shranjena v tej bateriji, omogoča, da avto med vožnjo motor non-stop ugaša in prižiga, in to povsem brez tresljajev.
tudi start-stop pred rdečo lučjo je povsem brez trasljajev. Prednosti pa se pokažejo tudi med parkiranjem, ko DSG po novem manevrira precej bolj nežno kot doslej. Od enega najbolj popularnih slovenskih, celo evropskih modelov, pa k nečem, ki je veliko bolj misteriozno. Tudi po plati oglaševanja. Avtomobilska industrija ima model oglaševanja izjemno natančno predviden. Predpremiere, premiere, testi v medijih, vse teče kot podmazano. Prav pri golfu, golfov razred, se ni zgodil kar sam in brez medijev. Takoj, ko je nastopil njegov čas, so poklonili na stotine golfov v vrtce, zato da so se otroci igrali z njim in da so danes njegovi kupci. Ja, in te avtomobilčki so se zgleda obrestovali. No, mi nismo s tem namenom pripeljali tele Tesle tule pred Tehniški muzej, ampak zato, da jo pokažemo izbranim našim gledalcem in gledalkam, ki jo bodo lahko tudi preizkusili, tako kot nekateri izmed nas tudi prvič. No, ker Tesla je ubral drugačno, neobičajno pot oglaševanja avtomobila. Ne daje je medijem na test, ne daje jo v oglase, ampak tukaj pa vendarle je. Sam spremljam že več kot 15 let v praksi podnebne spremembe in podpiram vsak korak v smeri obnovljivih virov. Sem fan Elona Muska, me navdihuje na vseh linijah. V vesolje vozi astronaute in na Mars gremo čez par let. Pa želijo nek napredek, korak napred ostalih, igrajo pa mičke na robu pravil. Vozil sem 2.14, 2.15, 85D Tesla S, pa lahko rečem, da je tole korak naprej, gotovo. V voznih karakteristikah nedvomno. Prostor tudi dovolj ga je, nič nobene utesnjenosti, recimo v primerjavi z S-om, a ne. Glavni fokus tokratnega preskusa je bila Teslina posebna ureditev voznikovega okolja. Sam LCD je toliko nizko, da ni povsem nič moteč, kar se tiče stekla. Ti imaš povsem čist pogled na cesto. Vselej pa gledaš malo proti desni. Pravzaprav jaz imam Xari Picasso že na sredini pogled na hitrost vožnje, na vse informacije. V bistvu jaz sem tam s tablico. Sem že malo privajen temu. Bi pa rekel, da tudi meni, recimo, preden sem začel ta avto uporabljati, mi je bilo malo tuje. Ni nič narobe, da je števec hitrosti na tablici, ampak je odmaknjen od pogleda iz ceste. Zdaj recimo, da bi se naredil head-up zaslon. To nekako z desnim očesom vseeno vidiš, ko mi tako ali tako gledamo od zadje, ne. Pri dinamični vožnji sploh ne gledaš na kilometre. Tako da to ni pomemben podatek. Vožnja samega avta, ista, nič posebenega, moraš pa to s tablico, moraš pa mičke nadreči. Pač primerno naši digitalni dobi, a ne? Da nisem glih milenijski otrok, ampak mi je kar šlo. Če bi mišljen bo to kot rentakar, da še ga prvič voziš, jaz bi se rabil ene pure, recimo, ne? Pa bi pol ok znal, super. Ventilacije pa to, ki si enkrat naštimaš, imaš običajno skozi isto. Zunanje ogledala, sedež, volan, to načeloma bi moral že pred začetkom vožnje si pripraviti. To recimo, da imaš lahko skrito v meniju. Kar se tiče pa naprimer temperature, preveč, ko gledaš tam, nastavljaš temperaturo, niti ni toliko veliko narejeno, da bi res lahko prestavljal. Če gledam z letalskega vidika, to daleč ni v redu, ne? To je pač prepovedano v bistvu v našem delu. Tesla je v avtoindustrijo uvedla tudi nakup prek interneta. Elon Musk si je namreč zadal, da bo iz posla izključil klasične trgovce. A roko na srce, izkazalo se je, da kupci za Muskove ideje nismo dovzetni. Marsikje po svetu so se zato že vzpostavile enostavnejše, bolj klasične poti do Tesle. V New Yorku sem obiskal salon Tesle, pogovarjal, na kakšen način pač funkcionira sama dobava in tako v šali vprašal, kdaj ga lahko vidim, prevzamem. Malo me je smešno pogledal, čudno pogledal, pa rekel, nazadnje je bila dobava v 3/4 ure. Šli so ven kot ostale novice, v bistvu pompozno, v smislu, evo, prisotni bomo tudi v Sloveniji, ampak na koncu doživeli neke vrste hladen tuš, ne, v smislu, da model kot tak, cene, ki so bile tam danes, vse niso končne, so brez davka, vozilo si moraš sam prevzeti. Ja, sem vplačal, sem bil med prvim 400 000. To so pač pokazali drugi projekti
in sem dal to na stran, pa tudi zaradi same dobave, a ne, da se vse skupaj premakne malo bližje, ker zdaj moraš iti na Nizozemsko iskati. No, ni nujno. Gre za normalen uvoz avtomobilov, kot bi sicer bil, s tem, da smo pač mogli poiskati nekega partnerja v Nemčiji, preko katerega avto pač kupimo, zato ker ga on more od Tesle oziroma ga kupi v našem imenu in preko njega dol. V nadaljevanju oddaje vam na primeru Škode Kamiq in Renaulta Capturja pokažemo, kako zelo se je spremenil naš vozni park. Z levega voznega pasu bomo poskušali pregnati levake, nato pa se odpravimo po poti Berte Benz v družbi precej modernejšega benza, polnega asistenčnih sistemov. Na slovenske ceste pa je ravno zapeljal tudi novi Škoda Kamiq, verjetno vas zanima, od kod ime. Imena športnih terencev pri Škodi se začnejo na K in končajo na Q. Prav vsako pa ima svoj pomen. Kamiq izhaja iz jezika Inuitov, ki živijo na predelu Severne Kanade in predeli Grenlandije, pomeni pa tisto, kar se odlično prilagaja, kot druga koža. Vemo, da vam nismo pokazali tistega pravega Inuita, ampak je tole predstavnik, kanadski domorodec iz plemena Mi'kmaq. Skujem na koncu, kar je super ideja za nov Škodin model. Če gremo po vrsti, Kodiaq je sicer ena vas oziroma medved, Kamiq je izmišljeno ime, tole pa bi lepo pasalo. In po moji uri, Andrej, je že toliko, da je čas za zgodbo. No pa poglejmo. Niso čehi slučajno šli k Indijancem. Zgodba se začne že z Emilom Škodo. Tudi znak, ki je danes tako zelo prepoznaven, ni bil prvi znak Škode. Škoda je bila ustanovljena veliko prej in imela več znakov, več logotipov, preden je ta nastopil. Za tega, ki je nekoliko skrivnostno nastal, pa velja predvsem povedati, da je Emil Škoda zelo veliko potoval po Ameriki, imel zvestega vodiča Indijanca in prav pri njem našel to perjanico in puščico, ki je danes tako znan motiv Škode. Kamiq je sicer že znano druga variacija koncertskih modelov, kot so T-Cross in Arona. Nas pa zanima, ali je sploh še prostor v tem razredu. Če prideš na trg z dobrim produktom, z dobro ceno, seveda to kupci radi sprejmejo. Tudi če ne prideš med prvimi, ne pomeni, da si karkoli zamudil. Tekma je odprta za vse. V naslednjem letu planiramo prodati približno 650 Kamiqov. Če prištejemo potem še približno 1000 Arookov in pa 1250 Kodiaqov, to pomeni, da bomo v naslednjem letu prodali že skoraj 3000 vozil iz segmenta SUV vozil. Če si samo zamislimo, da smo z prodajo SUV vozil s Kodiaqom pričeli pred parimi leti, to na svoj vrsten način govori, kako hitro se dejansko pred našimi očmi, čeprav to mogoče niti ne opazimo, spreminja avtomobilska industrija. Pred 3 leti teh avtomobilov praktično ni bilo na trgu, v naslednjem letu 2020 pa bodo predstavljali že 40% celotne prodaje. Kako zelo se spreminja trg, še zlasti pri SUV-jih, pa so ugotovili tudi pri Renaultu. Predvsem se spreminja okus kupcev SUV-jev, zato so zdaj pri Renaultu stavili na drugačno obliko. The image of SUVs was not very good, was not very citizen, environment friendly. This is why we made first capture as empathic, not aggressive design. So now the image of B SUV is much more clear. Many customers come from the C segment. Now having a SUV is no longer a problem. Captur pa ni doživel prenove samo od zunaj, ampak tudi od znotraj. Celoten prostor za potnike je veliko bolj kakovosten, bolj udoben. Ponašajo se z mehkimi materiali na armaturni plošči, na oblogah vrat, imamo velik multimedijski zaslon, kar pa so obdržali, pa je velika uporabnost odlagalnih površin. Tako je ostal velik predalnik na sovoznikovi strani, kar pa je novega, pa je tako imenovana lebdeča konzola. Delež avtomatskih menjalnikov je precej nizek, tam okrog 1,5% vseh prodanih vozil. Captur je bil pri tem svetla izjema. V Capturju je
bil delež avtomatskih menjalnikov nesorazmerno velik in sicer tam nekje okrog 16%. Načrte pa imamo, da bi z novim Capturjem delež avtomatskih menjalnikov se povečal tam do nekako četrtine vseh prodanih vozil, ker se upravlja avtomatski menjalnik na podoben način, kot upravljamo sodobna letala. Fly-by-wire pravijo Angleži, se pravi upravljanje preko žice, ne preko nekih mehanskih sklopov, kar pomeni, da dejansko ročica menjalnika ni fizično povezana z nobenim delom motorja ali menjalnika, gre za elektronske ukaze, kar pomeni, da pod menjalnikom ni nobenega razloga, da bi kaj bilo in ravno zaradi tega je tu nastala hvaležna praznina, ki jo je bilo možno potem oblikovati v tako imenovano lebdečo konzolo in ko to kupec vidi, mu dejansko postane všeč, ampak seveda to je možno samo z avtomatskim menjalnikom. Poleg rasti deleža samodejnih menjalnikov pri Renaultu predvidevajo tudi rast deleža dizelskih različic, saj Captur postaja tudi vse bolj službeno vozilo trgovskih potnikov. Prihodnje leto bo na ceste zapeljal tudi priključni hibrid, ta bo pripeljal še neko novo skupino kupcev. Že desetletje nazaj sta Slon in Sadež pela levi pas, to je špas in še danes je vse res. Ne samo, da je res, danes je špas tudi na desnem voznem pasu. Vedno več je zastojev, potovalni časi so vedno daljši in zdi se, da je rešitev lahko samo v nas samih. Prometni zastoji so del našega vsakdana. To povzroča številne frustracije med vozniki in konfliktne situacije. Zagotovo pa so posledica prevelike gostote prometa, stalne vožnje po levem pasu, neustrezne varnostne razdalje, prepoznega zmanjševanja hitrosti vozil ob dohitevanju počasnejših vozil in pa številni drugi dejavniki, ki vplivajo na takšno stanje, kot ga imamo danes. Na osnovi podatkov iz števca prometa smo ugotovili, da je na določenih trenutkih, ko ne govorimo o zelo gostem prometu, res dokazano, da vozniki neupravičeno uporabljajo bolj prehitevalni, torej levi pas in manj voznega desnega. Mi si moramo priznati, da imamo seveda jutranjo bistvo konico in tudi popoldansko, da takrat je gostota prometa tako visoka, da takrat ne moremo ljudi nagovarjati, da naj uporabljajo vozni pas, ker je tisti pravzaprav zaseden. Ampak naše avtoceste so odprte 24 ur in recimo, da so 15-16 ur na dan, pa kar se prometnih obremenitev tiče, nimajo gostega prometa, takrat je pa treba to pravilo upoštevati. Vožnja z motornim vozilom po levem prometnem pasu avtoceste, ko nikogar ne prehitevamo, je prepovedana. To je prekršek in zato je predpisana globa 150 €. Ampak vendarle, s tem ne samo, da storimo prekršek, vendar tudi zmanjšujemo pretočnost prometa in s tem posledično zmanjšujemo varnost v cestnem prometu, seveda, da vseh ostalih drugih dejavnikov negativnih sploh ne omenjamo. In ko je Andrej rekel, da je rešitev naš samih, to smo s kolegi z Vala 202 v preteklosti že dokazali tudi v praksi, ko smo o prometnih informacijah še rekli, da naj pospešujete oziroma zavirate bolj zvezno in s tem smo dejansko skrajšali čas vožnje. No, ekipna igra je ključ do rešitve. Če se bomo vsi skupaj premikali in vozili recimo 50 km/h, se bomo vsaj premikali. Če bo nekdo poskušal voziti 90, bo pokvaril igro in na koncu bomo vsi stali. In to se je s to akcijo prav lepo videlo. Zanimivo je, da so kolegi iz Vala 202 prejeli kasneje kar veliko klicev in poslušalci so rekli, zakaj ne nadaljujete več s to akcijo. No, zdaj bomo nadaljevali. Od 4. novembra naprej vas vabimo, da se nam pridružite v novi akciji, v novi ekipni vožnji, v kateri bomo skupaj z Darsom ponovno merili naše potovalne čase. Prepričan sem, da nam lahko uspe doseči še boljše čase. Ena akcija, pri kateri sodelujemo, pa že poteka. In to je turneja mobilnosti, ki po različnih slovenskih krajih postavlja znani simulator vožnje. Z njim testiramo, kako dobri vozniki smo Slovenci. In povedali smo vam že, da precenjujemo svoje vozniške veščine, danes pa vam ponujamo še eno ugotovitev pomladanske serije meritev. Ugotovili smo, da tisti, ki so izpit opravljali pred 10, 20 oziroma 30 leti, da še vedno vozijo po starih pravilih. Naprimer, če podam en primer, še vedno imajo roke 10 do 2 na volanu in ne 15 do 3. Pravilna drža rok na volanu sodi med ključne pogoje za hitro in pravilno reagiranje v kritičnih vozniških situacijah. Zato ponovimo. Volan držimo v položaju 15 do 3, roke pa morajo biti pri tem rahlo skrčene, da je tudi v zasuku volana prijem še vedno čvrst.
Na ta način avto vodimo najbolj natančno, hkrati pa tako vselej vemo, kam sta obrnjeni sprednji kolesi. Smo v mestu Mannheim, v mestu, kjer je Mercedes-Benz poskrbel za dve prelomnici v svetu avtomobilizma. Leta 1886 je strojen, kakršen je ta, odpravil kočijo, no leta 2013 pa je odpravil še kočijaža. Pred več kot 130 leti je torej Berta, žena Karla Benza, imela dovolj odlašanja svojega perfekcionističnega moža, toplo oblekla svoja najstniška sinova, spakirala kovčke in zagnala motor iz uma, ki ga je Karel do onemoglosti pilil v domači garaži. Po poti so vanje zrli zaprepadeni obrazi, nekaj je bilo tudi naklonjenih, a večina je bila privoščljivo zadovoljna, ko se je Berta soočila za tiste čase povsem neznano težavo. V vasici Vizlog se je prvič v zgodovini zgodilo, da je avtomobil obstal. Zmanjkalo mu je goriva. In zato je prav na tem mestu nastala prva bencinska črpalka na svetu. No, ni bila bencinska, tudi črpalka ne, bila je mestna lekarna. Prav na tem mestu se je namreč samozavestna Berta ustavila, da bi dotočila, da bi nakupila prav posebno tekočino. Šlo je za skupno 4,5 litre majhnih flašk naftne frakcije z oznako Ligroin. Družina je nato morala na poti obiskati še 2 lekarni, a Bertina trdna volja je neinženirski del družine Benz vendarle pripeljala do žlahte v 106 km oddaljenem Pforzheimu in svojemu možu poslala pompozno novico, da stroj deluje. No, revolucija se je ponovila leta 2013, a takrat je bil za trud poplačan Mercedesov inženir Eberhard Sepp s svojo ekipo. We wanted to have a car which really looks like a normal series cars, which is able to drive autonomously at least the route from Mannheim to Pforzheim that time. The idea that time was to find out how far we can go with cheap sensors, short-range radars, 4 of them, 4 long-range radars, 1 stereo camera and additionally 2 mono cameras. That's all. After half a year of technical studies and test drives, we were pretty good to drive the road technically. But there are still some situations where it is or was still hard to drive completely autonomously. And just let me say 2 or 3 examples. So first one would be if you are approaching a roundabout, then it's technically really hard to find out if the cars inside the roundabout are getting out of it or staying in the roundabout. If I don't use the indicator, if I just move out very late or whatever. So that's something which was technically not so easy. Then of course at the beginning of our test drive we drove like a beginner of driving and of course sometimes we were a little bit too slow. And there were a lot of people who showed us anything and didn't like us too much. Or other situations, if you are in a situation where the traffic rules are not that clear as they should be. As an example, you have a narrow road and there are a lot of parked cars at the right-hand side. And you have ongoing traffic all the time. Then how do you decide to start to drive now? If there is a lot of oncoming traffic, you just stand there and have to wait. And of course that is not very happy for the people behind you. And we also learned then that you maybe need a kind of communication between a normal human-driven car and an autonomous car. Normally you just wave them and say just go on. And if you're an autonomous car, you need to have something similar. Tehnologije samovozečih avtomobilov danes seveda še ne morete kupiti. Lahko pa dobite avtomobile z modernimi asistenčnimi sistemi, kakršne recimo Mercedes-Benz ponuja v vsej svoji modelski paleti od najdražjega razreda S pa do malih A-jev, B-jev in pa karavana razreda C, s kakršnim se danes vozimo po Bertini trasi. Tudi asistenčni sistemi so pomagala. Njihova naloga je, da vozniku opozorijo na kakšno nevarnost, ki jo morda spregledal. A roko na srce, asistenčni sistemi v modernih avtomobilih so že tako prepričljivi, da nam na nek način že kažejo obrise avtonomne vožnje. Primer je recimo aktivni tempomat v tem današnjem Mercedesu, ki zna samodejno prilagajati hitrost hitrostnim omejitvam, zna tudi samodejno zmanjšati hitrost pred na primer krožiščem, tudi pred ovinki to stori.
Zato smo se danes tudi sami prelevili v testne voznike in to Bertino traso prevozili praktično brez uporabe stopalk. Naša pot seveda ni bila revolucionarna in na nek način je prav v tem njena velika vrednost. Kajti potovali smo s cenovno razmeroma dosegljivim avtomobilom, ki ima praktično v sebi enako, v nekaterih pogledih celo modernejšo tehniko od Eberhardovega inteligentnega razreda S. Če se izrazimo poetično, tokrat smo potovali s pristriženimi perutmi. Za 130 let razvoja avtomobilizma lahko mirno rečemo, da je povsem moško obarvan. Ampak vprašanje, če bi se vse tako začelo in odvilo, če prve vožnje ne bi naredila ženska. No pa dovolj o Andrejevih časih, gremo v sedanjost oziroma v prihodnost. Vozili smo avtomobile, ki imajo asistenčne sisteme tako razvite, da bi lahko mirno rekli, da gre za avtonomno vožnjo. Ampak še vedno so to asistenčni sistemi, nekaj, kar nam pomaga v primeru, da gre kaj narobe oziroma da se kaj na cesti zgodi. Prosim, ne jih izrabljati. Tudi v medijih lahko pogosto najdete zapis, da so ti asistenčni sistemi prvi korak v avtonomno vožnjo. Ja, v tehničnem smislu. Vsebinsko pa nikakor ne. Dokler je v avtu volan, za vse, kar se zgodi na cesti, odgovarja voznik. Velja še posebej za tiste, ki vozijo Tesle, ki je v tem pogledu precej provokativno nastopil na svojem trgu. In mi bomo tudi z vami, dragi gledalci in gledalke, testirali novega Passata, ki ima ogromno asistenčnih sistemov, ki so vezani tudi na internet oziroma na tisti veliki oblak tam zgoraj, ki ga velikokrat ne vidimo, ampak nam, kot boste lahko sami preizkusili, v avtomobilu lahko zelo pomagajo. Vabljeni, da se prijavite na www.rtvslo.si in pa seveda se vidimo spet prihodnji teden, vmes pa Instagram, Facebook in pa za kratke novičke tudi Twitter.